Pretekli vikend je s toplim vremenom v Laškem zopet začela delovati Futsal Liga Laško. Spremljali smo tekmo ekipe skupine A, ki se je odvijala med zmagovalci lanske sezone Cinkarno Celje in ekipo prevozništva Rogel. Zmage so se z rezultatom 11-2 razveselili aktualni prvaki v rdečih dresih, saj so že v prvih minutah srečanja držali pritisk na gol nasprotnika in se tako že v 6. minuti veselili vodilnega zadetka. Uspešen je bil tokrat Bodi Roža. V nadaljnjih 4 minutah smo na semaforju beležili rezultat 3-0. Sprva je bil natančen Karabegović, nato pa je zadetkom razveselil še Kuzmanović. Do konca prvega polčasa smo tako v obeh ekipah beležili še po en zadetek na vsaki strani. Za Cinkarno je bil uspešen Marković, Vezenšek pa je za prevozništvo Rogel po uspešno zadetem prostem strelu zakoličil rezultat polčasa. Tudi drugi polčas so nogometaši Cinkarne začeli silovito in so tako že po nekaj minutah praktično določili usodo zmagovalca. V razmaku 5 minut so za rezultat 8-1 zadeli Pohar dvakrat, Kuzmanović in Čonkaš. Po nekaj priložnostih na obeh straneh se je izid zopet spremenil, saj je znatno prednost nasprotnikov v 16. minuti nadaljevanja uspel ublažiti vratar ekipe prevozništvo Rogel, Pačnik. Do konca tekme so nogometaši Cinkarne ponovno pritisnili na gol nasprotnikov ter dosegli še 3 zadetke, za katere so bili zaslužni po enkrat Minić ter dvakrat Kuzmanović. Prva letošnja tekma je bila tako uspešnejša za nogometaše Cinkarne Celje. Prihodni petek, 13.4., pa sledi tudi nadaljevanje Futsal Lige Laško, za katero verjamemo, da bo ravno tako prava popestritev za vse navdušence nogometa. Vljudno vabljeni.